Pozdravljeni! Danes bomo skušali ugotoviti, kje je bila v resnici tista šibka točka Mercedesa W12 v Bakuju. A najprej moramo ugotoviti, kakšna je bila razlika med kvalifikacijami in samo dirko. Namreč na dirki smo videli predvsem Lewisa Hamiltona v bistveno boljši formi od tistega, kar bi lahko pričakovali. In sedaj ne gledamo na končni rezultat, a ustavili se bomo tudi pri tisti napaki Lewisa Hamiltona v zadnjem delu. Najprej si bomo pogledali telemetrijo kvalifikacijskega kroga Charlesa Leclerca, Maxa Verstappena in Lewisa Hamiltona. Ugotovili bomo, da ne vidimo kakega velikega odstopanja. Moramo biti natančni. Čeprav gre za izjemno dolg krog, smo na koncu videli izjemno majhne razlike. In zato bi rad vašo pozornost usmeril na tiste ovinke v prvem in drugem sektorju. Vidite lahko, da je tam Mercedes za malenkost počasnejši. In seveda, vkolikor primerjamo sektorske čase, dobimo to potrditev. A seveda, tu gre za telemetrijo tistega najhitrejšega kroga. Kolikor vzamemo najboljše sektorske čase, ki nam jih da FIA na svoji strani, bomo videli izjemno zanimivo situacijo. A tu bi vas rad opozoril, da gre za najboljše sektorske čase. Če jih seštejemo, ponavadi dobimo bistveno boljši krog od tistega, ki so ga dosegli vozniki na samih kvalifikacijah. Namreč v prvem in drugem sektorju je najhitrejši Red Bull. Lewis Hamilton z Mercedesom je najhitrejši v tretjem sektorju. In seveda, ker govorimo o kvalifikacijah, Charles Leclerc ni bil daleč od vrha ne v prvem, ne v drugem, ne v tretjem sektorju. Skupaj je bil najhitrejši. In sedaj, ko smo to ugotovili, lahko gremo malce naprej in skušamo razumeti, zakaj Lewis Hamilton v prvem in v drugem sektorju ni bil tako hiter. Kolikor pogledamo graf stopalke za plin, bomo ugotovili zopet, da velikih razlik ni. Razlike se pojavijo, kolikor pogledamo graf, ki nam kaže, v kateri prestavi so vsi ti trije vozniki šli skozi določene ovinke kvalifikacije. Seveda, ni treba biti vrhunski strokovnjak, da se takoj opazi, da v drugem, tretjem, četrtem in 16. ovinku je Lewis Hamilton peljal v drugi prestavi, medtem ko njegova nasprotnika v tretji. In tu je lep pokazatelj, ki nam lahko nakaže na tisti pravi odgovor. Zanimivo je, da v zadnjem sektorju, na koncu tiste dolge ravnine, je bil Lewis najhitrejši, vsaj tako kaže graf. A vedeli smo tudi nekaj drugega, da na sami dirki, kljub temu, da je bil hiter, ni prišel iz drugega sektorja dovolj blizu svojemu nasprotniku, da bi lahko to izkoristil. In seveda, sedaj se lahko vprašamo, zakaj je bil Lewis Hamilton na tisti dolgi ravnini tako hiter? Zakaj sta bila Verstappen in Leclerc v navednicah tako počasna? Gre za razliko v moči pogonskega sklopa, razmerje na menjalniku ali so tu posredi morda nastavitve samega bolida. Namreč, sam verjamem, da obstajajo določene razlike med pogonskim sklopom Renault, Mercedes, Ferrari ter seveda Honda. A po mojem niso take, da upravičijo razlike, ki smo jih videli na grafu. Mislim, da je šlo bolj kot kaj drugega za same nastavitve. In tu se moramo vprašati, zakaj je Mercedes potreboval
drugačno nastavitev kot naprimer Red Bull ali Ferrari. In mogoče kaj povezano s pnevmatikami. Namreč videli smo tu v Azerbajdžanu, da je Pirelli pripeljal tisto najmehkejšo možnost, kar jih ima na razpolago, C3, C4 pa C5. Pnevmatike, ki že tako ali drugače niso v pogodu Mercedesu. Da ponovimo zgodbo, mehkejša kot je pnevmatiko, na nižji delovni temperaturi deluje. In Mercedes je znan po tem, da ogromno energije prenese na pnevmatike. In seveda več energije, kot se prenese na pnevmatike skozi ovinke, bolj se dvigne temperatura. In ukolikor se temperatura dvigne čez tisto maksimalno mejo, se začnejo pojavi, kot je zrnjenje, luščenje in še bi lahko našteval. In tu je lahko tista skrivnost, zakaj v prvem in drugem sektorju Mercedes nalašč z primernimi nastavitvami ni bil tako hiter. Kajti izogniti se je moral v situaciji, da bi pregrel pnevmatiko. Namreč tisti 90-stopinjski ovinki so nalašč narejeni, da predvsem v izhodu so zadnje pnevmatike pod visokim pritiskom. In seveda, da bi se temu izognili, so lahko tudi malce znižali kot zadnjega aerodinamičnega profila. Seveda, tu špekuliram, nimam dovolj podatkov. A videli smo, da v tistem drugem sektorju, tam, kjer je treba slediti, Mercedes ni bil konkurenčen. In kljub temu, da je bil v tretjem sektorju najhitrejši, seveda izmed prej omenjenih treh ekip, Lewisu Hamiltonu na primer ni uspelo, da bi se enakovredno boril s Sergijem Perezom. Zopet se bomo začeli spraševati, zakaj Valtteri Bottas ni bil dober. Namreč sam si predstavljam, da bolid s tako nastavitvijo je izjemno težaven za obvladovanje. Poleg tega proga v Bakuju zahteva okretnost, predvsem v tistem drugem sektorju. Mercedes je pa znan kot bolid z najdaljšo medosno razdaljo, kar pripomore k stabilnosti, ampak tudi k veliki okornosti. In približno dober rezultat Mercedesa gre tu tudi na zaslugo samega voznika. A sedaj se bo marsikdo izmed vas vprašal, zakaj je imel Lewis Hamilton težave pri zaviranju, tam pri ponovnem štartu, v tistem zaključnem delu dirke. Najprej se bomo zopet vrnili k tistim sektorskim časom. Namreč potrditev rabimo, ali je bil tudi na dirki Red Bull toliko hitrejši od Mercedesa. In če pogledamo, vidimo, da kljub predčasnemu odstopu je bil Max Verstappen najboljši čas v prvem in drugem sektorju. Lewis Hamilton ponovno v tretjem. Seveda, Ferrari je tu izgubljal, kajti bili so, po mojem mnenju, na meji vozljivosti. Seveda, en krog se lahko posreči, ampak 51 krogov s tistim ritmom, s tistim približevanjem zidomu je pa malce bolj težavno, a gre za mojo osebno interpretacijo. Kolikor se vrnemo k tistemu grafu najhitrejšega kroga kvalifikacij, bomo videli, da Lewis Hamilton tudi na prvem ovinku ni bil najhitrejši. Zato je bil prisiljen zavirati pozno, da bi tako nesel skozi prvi ovinek čim več hitrosti. A če je lahko Lewis Hamilton v prejšnjih krogih uporabil tisto končno hitrost, ki jo je pridelal na sami ciljni ravnini, je pri ponovnem štartu ni imel več toliko. Zato se je tudi znašel v težavah. Ne zato ni blokiral, ampak kolikor je hotel poskusiti prehitevanje,
je bil prisiljen kasneje zvirati. In seveda mnogi izmed vas ste brali, da je po pomoti pritisnil napačni gumb. In sedaj bi rad pripomnil, ali govorimo o Lewisu Hamiltonu ali o kom drugem. Verjamem, da se vsakomur lahko zgodi, da po pomoti pritisne napačno stikalo. Govorimo o nekom, ki je izjemno metodičen, hladnokrven in ki je v svoji karieri napravil izjemno malo napak. Seveda, verjamem, da je možno, da Lewis Hamilton je pritisnil po pomoti prav tisti gumb, po drugi strani pripisujem temu dogodku izjemno majhno verjetnost. Vseeno, v prvem zviranju je imel Lewis Hamilton prenizko končno hitrost in premalo energije v bolidu, da bi lahko švignil skozi tisti prvi 90-stopinjski ovinek. Zato je bil prisiljen pozneje zvirati. Pripišimo tudi malce hladnejšo pnevmatiko in seveda meni je rezultat več kot očiten. Blokada in seveda vožnja v izletno cono. Seveda, kot sem povedal v samem komentarju, nekaj, kar smo lahko pričakovali. In sedaj se lahko vrnemo na začetek. Je bil izbor premehkih pnevmatik strani Pirellija vzrok, da pri Mercedesu so tako hitro izgubili konkurenčnost? Po mojem, da. Namreč prav zaradi pnevmatike s prenizko delovno temperaturo so bili lahko pri Mercedesu prisiljeni v take nastavitve žrtvovati prvi in drugi sektor, ter da so tako poizkušali v tretjem sektorju nadoknaditi, kar se je dalo. Zakaj so samo pri Mercedesu bili tako uspešni pri uporabi zavetrja ostalih bolidov na tisti drugi ravnini? Zakaj ostala konkurenca se sploh ni s tem ukvarjala? Ker nastavitve njihovega bolida niso dopustile take razlike, govorimo na tistem zadnjem tretjem sektorju. In seveda tudi to je pokazatelj, kaj lahko pomeni tako majhna zadeva, kot je trdota pnevmatik pri konceptu celotne dirke Formule 1. Brez skrbi, kot običajno, gre za moje osebno razmišljanje, za moje predvidevanje, ki se konec koncev lahko nakaže tudi kot napačno. Vseeno menim, da je izjemno dobra iztočnica za razmislek in za sledenje, kako se bo Mercedes dvojni V12 obnašal, ko bodo na vrsto prišle trše pnevmatike. Do takrat se zahvaljujem za vašo pozornost ter vam želim nasvidenje.